Na Polzeli smo naleteli na očarljivo rustikalno podeželsko hišo. Ta je pravo nasprotje trenutno prevladujočim trendom gradnje, ki težijo pretežno k minimalizmu in enostavnejšim linijam. Na trenutke je hiša kot iz zgodbe o rdeči kapici, le da je v njej namesto babice svoj začasni dom našla družina košarkarja Žige Dimca. Tale hiša diha z naravno toplino in je polna raznih sladkorčkov, kot so na primer glineni ometi z zanimivimi spiralnimi vzorci in veliko, predvsem veliko, mehko, belo, puhasto posteljo in zdaj je čas, da tudi spoznamo, kdo v njej spi. Adriana, kakšna je tukaj vaša zgodba? Kako ste prišli do tele hiške, ko ste iskali svoj najemni dom? Torej, mi dva sva v tem okolju sva kupila stanovanje, v času, ko smo še živeli v Ljubljani, nama je bila želja, da se iz mesta umaknemo v naravo. V bistvu, v tem okolju imamo tudi eno parcelo, sem pač dokar še ima Žiga aktivno kariero, sva rekla, da verjetno boljše, da v teh letih smo še v stanovanju, ker je pač lažje. In problem je bil samo v tem, da ker je stanovanje novogradnja, je še pač trenutno v fazi gradnje in mi smo v bistvu želeli, da se septembrom, ko bi sin šel v prvi razred, da smo že nekje v tem okolišu, kjer smo vedeli, da potem dolgoročno bomo, da ne rabimo se sred leta seliti in posledično on ne rabi spreminjati šole. Tako da sva potem rekla, ok, edina rešitev je, da poiščemo v tem okolišu nekaj za najem za tist čas, ko se še stanovanje finišira. In sva se lotila iskanja z zelo nizkimi pričakovanji, ker sva itak vedela, da to bo za čist kratkoročno. Ampak, ko sem videla tole hiško, že sam po glasu se spomnim, da sem tisti večer že rekla Žiga to, da to mi je pa toliko všeč, da bi jo kar kupila, no. Kaj vas je pa prepričalo? A so to glineni ometi, veliko naravnih materialov, les, ena topla energija, ki jo oddaja vse skupaj? Ja, definitivno. Se mi zdi, da jaz sem že človek tak, da ful čuti energijo. Jaz že, ko sem brala opis, ki jo je lastnica napisala te hiše na oglasu, sem že skozi njene stavke pa besede pač začutila, da je to da je to hišo ustvaril pač človek, ki je res dal v njo dušo in ful velike pozitivne energije. Je bilo zelo potencialno, kak smo pa enkrat pač prišla sem na ogled. Se spomnim, da je Žiga rekel, da mu je bilo tako, da je prišel k babici od rdeče kapice. In ko smo si predstavili, koliko bo to recimo decembra lepo okrašeno in vse, smo bila kar hitro prodana, no. Ja. Rdeča kapica, ki jaz ne hotel reči Janko in Metka, ampak tu, vse smo tu, tam. Ja. Hiša obsega 178 kvadratnih metrov, načrte za njo pa je pripravil arhitekt Marko Soršak, ki je pomagal tudi pri iskanju kakovostnih ekoloških materialov. Grajena je iz macesnovega lesa, gline, kamna, trstike, celuloze. Strešna kritina v peščeni barvi je opečnati bobrovec, narejen po naročilu. Opeka se v obliki talne obloge pojavi še v vstopnem hodniku, iz nje so izdelane tudi police v bivalnem delu. Pri notranji opremi so upoštevali načela feng shuja, izvedli so meritve vodnih tokov, tako so že pred začetkom gradnje načrtovali postavitev pohištva, ki je v rustikalnem slogu francoskega in provansalskega podeželja. Kako je bila pa ta hiša kaj opremljena? Sta morala veliko svojega prinesti not? Načeloma, to je bilo do zdaj najbolj opremljeno bivališče do zdaj, v primerjavi z našimi ostalimi selitvami. Je bilo praktično vse, razen kavč je manjkal, televizija in pa spalnica je bila prazna. Spalnica je pa verjetno tisti prostor, ki ste ga pa tako morali zelo po svoje opremiti. Si predstavljam, da pri taki dimenziji vašega partnerja je pa en kos, ki ga pa ne dobite kar tako. Ja, to sva zdaj malo izkoristila situacijo, ker sva res odkar se poznava, sva vedno govorila, da ko se pa enkrat ustalimo, bova dala delati poslo po naročilu. Ker pač Žiga še v življenju ni spal na posli, kjer mu ne bi pač noge čez visele in sva res rekla, da ko bo mi v našem domu, bova pač res naredila. In glede na to, da sva tukaj vedela, da v roku pol leta gremo potem res na svoje, nama je pač zdaj res, bova že na tej točki, če že morava pač opremiti spalnico, bi kar dala delati pač to poslo. In to je zdaj postelja, ki gre naprej z vama, kamorkoli boste šla si predstavljena. Absolutno, ja. Žiga, ki je bil v času našega obiska v Turčiji, v višino meri več kot 2 metra in postelje standardnih dimenzij zanj ne pridejo v poštev. Običajno težave s prekratkim ležiščem rešuje tako, da si doda kakšen podaljšek k posteli, še večkrat pa mu noge bingljajo čez, kar gotovo ne pripomore k regenerativnemu počitku.
Žiga, lepo zdrav v Turčijo. Z vašo ženo se ravno kar pogovarjamo o vaši spalnici. Pa me najprej zanima, koliko kvalitetnega spanca potrebuje vrhunski športnik, kot ste vi. Lepo zdrav nazaj tudi vam v Slovenijo. Ja, spanec je kot meni, kot športnika, zelo pomemben. Včasih smo tudi popoldan, ne, če imam dva treninga, da se malo spočijem, tako da je zelo potreben tak kvaliteten spanec, da se lažje tudi regenerirano za naslednji trening ali pa tekmo. A že kaj pogrešate torej svojo domačo, perfektno posteljo? Ja, mislim, vedno se najboljše spi doma v svoji postelji, tako da ko mi čaka, da pride nazaj v Slovenijo in da lahko zopet spi na svojem ležišču. Sploh odkar imamo to podaljšano posteljo in lahko se jaz lepo razkomotim in imam kvaliteten spanec od večera do jutra. Teja, kakšno posteljo sta izbrala Adriana in Žiga in kakšne so bile njune želje? Adriana in Žiga sta si izbrala eno izmed 250 tisoč kombinacij, ki jih imamo na voljo. Kombinirala sta okvir postelje z visokimi nogicami, z eno romantično glavno stranico. Tudi sta si izbrala svoj najljubši izgled nogice in na ta način sta si ustvarila svojo posteljo, ki sta si pričakovala. Ampak verjetno je pa pomemben faktor bil tudi dolžina postelje, ne, glede na lastnike. Ja, zato ker je Žiga visok 2 metra pa 12 cm, Adriana pa Žiga sta si potrebovala posteljo kar dolgo 2 metra pa 20 cm in tudi v širino smo jim naredili nadstandardno velikost 2 metra, ker v naši lastni proizvodnji lahko tudi delamo standardne in nadstandardne dimenzije, kar pomeni, da se prilagajamo vsakemu uporabniku. Kako pa potem takole posteljo nadstandardnih dimenzij prinesti gor v spalnico? Ne glede na ozko stopnišče pa velikost postelje, to sploh ni bil problem. Postelja pride demontirana in tukaj v njuni sobi smo zmontirali celo posteljo, ker naši monteri prinesejo in zmontirajo tisto, kar se vi izberete. Postelja ima pod vzmetnico prostor za shranjevanje, lahko pa se odločite tudi za predale. No in potem so tukaj še razno razni materiali. Kakšna so tukaj pravila kombiniranja materialov, iz katerih je postelja, z ostalimi stvarmi v spalnici? Ko si zberete obliko postelje z glavno stranico in seveda nogice, pol si zberete tudi dimenzijo in na koncu zberete eno izmed 190 materialov in barv, ki jih imamo v naši ponudbi. Seveda to lahko kombiniramo tudi z ostalimi elementi v spalnici, kot so klopica ali pa nočne omarice. Seveda lahko to povežemo z kakšnim kavčem ali pa kakšno foteljo, seveda mizico, da bi dobili najlepšo spalno sobo, ki potrebujete. Posebnost hiše so glineni ometi z urisano spiralo, ki ima mističen pomen. Pomeni tako širjenje, razvoj in znanje, kot potovanje navznoter. Edinstven pa je tudi parket na zgornjem hodniku, v katerega so dodali keramiko, v oči pa tukaj padejo še slike Barbare Celjske. V dnevnem prostoru omenimo še glineno sonce, ki je simbol moči in energije, inovativna napa v kuhinji pa se povezuje s slogom opreme in je izvedena kot nekakšna strešica. Je pa tudi tale v srednji dnevni prostor, se mi zdi nekaj posebnega, ne? Katere detajle bi tukaj izpostavili? Ja, absolutno. Mislim, že sam te materiali, kot pa cela hiša, ta les. Se mi zdi pa tudi ta postavitev, da je pač v bistvu v sredini ta otok in jaz se že spomnim, že ko sem v glasu videla to fotko tega šanka, tega pulta, jaz sem kar imela vizijo, kako bom tukaj zjutraj otrokoma zajtrk pripravljala in bo ta ona dva tu vsak na svojem stolčku in dejansko pa smo zdaj to vizijo uresničili in vsako jutro ob sedmih tukaj pijeta čaj in zajtrk, tako da je taki zajtrk kotiček. Ja. Torej sva na zelo posebnem mestu mi da zdaj. Ja, je res, ja. A ste zdaj, ker ste že najemniki toliko časa, tudi v tej hiši ste najemniki, kar pomeni, da imate totalno dobro izdelano vizijo, kako boste imeli pa, ko boste enkrat končno na svojem? Ja, se mi zdi, da to je res ena taka vsaj ena izmed prednosti, no, tega, da smo se tako selili, ker čisto v vsakem stanovanju, kaj sva bila, vedno je bila neka taka stvar, da sem si rekla, lej, tu imajo pa to res dober narejeno ali pa ful funkcionalno. Isto pa tudi vidiš stvari, ki ne funkcionirajo in te motijo, ker se mi zdi vedno tak v teoriji, ne, ki lahko dobro zveni, pol pa v praksi pa je lahko malo drugačna zgodba. Sam to pomeni, da vaš novi bodoči dom bo direkt za v ambijente. No pressure. Ampak ja, mogo bi biti, no. Ja, malo že mečem, ja. Upam, da se še vidimo tam. Ja, no, jaz tudi.